Želela sem narediti nekaj zase, zato sem se tudi odločila, da sem poiskala pomoč v zdravstvenem centru v Murski Soboti. Na začetku je bila vadba težja, potem pa sem imela ob sebi zelo dobre sodelavce in prijatelje, ki so me z dneva v dan bodrili in prigovarjali, ti boš to zmogla. Me niso zapostavljali, ampak razumeli tisto mojo bolečino, ki sem jo takrat čutila. Na delavnici sem našla veliko prijateljev z isto življenjsko zgodbo, kot je bila moja. Tako da so mi v tem smislu zelo pomagali in da sem šla naprej. Z delavnico sem zelo zadovoljna. Zdravstveno stanje se mi je zelo poboljšalo, spremenilo in na koncu moram reči, da sem res zmogla.